živ in pa pozdravljeni v tale čista nov vlog, kako človek, madona, tale turbak je pa dober mem padel. No, v glavnem, kako človek prikliče dež, tako da upereš avto. Ta vic v bistvu sploh ni tako smešen, ker jaz sem včeraj avto prav, ker zdajle smo ravno kar na poti v Bovc, ker jutri vozimo na Soča Valley Time Attacku in sem rekel, valjda moram tja prijeti z upranjmo avtom, ker se pač tako spodopa, ne? In danes jaz grem lepo še v službo, sonce je bil napovedan, šajba cel dan, stari. Oli zadnjo uro prej in grem jaz šihta, olije se na polno, če pa zdajle pogledamo, sicer zdajle se ne vidi ful, ampak obrnem kamero naprej. Stari, dober, par oblačkov je še, ampak tlele držjaci v vikend ne bo več. Ampak, važen, da avto dela, da je super vreme napovedan, jaz se res že veselim tega dogodka. V dopoldanskem času bomo vozili na primerjalno vožnjo, pol popovdne imamo car show, zvečer pa še koncert. Tako da nas čaka res en tak prima vikend oddih za petrolheade. Smo se še razpakirali, pa smo šli pa na en hiter ogled proge, preden pade tema. Se na en kaj cilja, veš? Majster se ju žuvajga. V vinki popisani, zdaj pa na pico. Ne ga ježa. Fredi. Lele pa ura že, ene pol sedmih zjutri, ful se še nazgovarjamo med sabo, zato ker je kar zgodaj. Evo, bebice pa že čakajo na parkingu. Malo smo mogli prej ostati, ker imamo ob sedmih že briefing, tako da zdaj se pelemo z hotela direkt na letališče, kjer prevzamemo štartne številke, se parkiramo v bokse, pa imamo pa ob osmih že ta prvi trening. Ki pa, aha, tam na konc pobiramo. Hrvo. Jošek, prosim. Kostano Jošek. Kostano Jošek. Thanks. Evo, izvolite malca. Odlično. Majčka, kuponček hrana, pijača za potem. Ej, kje pa lahko parkiramo, pa z, mislim, kam se lahko damo? Box, to varianta. Kar tlele tale linija je. Ok. To in pa greste kar proč startu. Ok, cool. Maži, hvala. Hvala, čao. Hvala. Se imamo fliten klele v boksah. Lepo imamo senčko, noter stovčke, zvočnik špila. Pa če šli v žega. Poj bil pa že počas cajt, da se odpravimo proti ta prvomu štartu. Šipe gor, 40 sekund, prva. Kaj zdaj vem, zdaj imaš, na konc imaš desno medium. Ready? Sva. Thank you.
zdaj se peljemo že na drugo rundo. Tudi gume kar v redu držijo, no, tako da zaenkrat sem ful zadovoljen, z avtom nobenih težav. Tole rundo pa imamo pa še dve, pa se pa že počas car show začne. Desno, odprt, dolg, ravnina. Nad 320 konjev in tretje mesto tukaj je zasedel Kostanše Krog, štartno številko 56, minuta 54, 3. Tale podijum je bil čist nepričakovan, ampak sem ful vesel, da sva s Flogsterjem uspela ujeti stopničke. Po uspešnem dirkaškem vikendu so me po ponedeljek klicali za Ktinje in rekli, da imajo nekaj zanimivega za me. No, evo, Porsche 992-4 GTS. Pa da vidimo, kako tale zadeva zgleda. Mi pa zelo všeč, takole, ka pri Aktini dobiš avto, valj, da ti dajo zmeru tako lepo mapco, vse papirje in pa zmer te čaka frišna voda v cup holderju. Avto natankan, zdaj pa lahko šibamo. Danes mi GoPro nagaja, ker imam lihkar polno kartico, tako da žal ne bom vozil zdajle, pa se snemal teh prvih svojih občutkov pa to. Moram pa povedati, da jaz sem se v bistvu z 992 generacijo že srečal, vozil sem Carrero S, navadno Carrero 4, GTS-ke pa še ne. To je v bistvu taka malo bolj močna varianta Porschea 992. Itak bomo več o njemu povedali kmal, ampak prvi vtis je zelo mi všeč spek tega avta, udobni zici, Alcantara, volan, pa kar mi všeč pri Porscheh je to, da se ful nizko sedi, zato ker jaz sem visok 1,89 m in imam kar težavo sploh v teh športnih avtih, recimo v Huracanu, sem čist gor v stropu in imam občutek, da mi je avto pol premajhen. Noč, zdaj pa kar šibimo v tole ljubljansko gužvo, pa pa, ka se promet umiri, se gremo pa še malo zapelat, pa vam pokažem še več detajlov od tega Porscheja. Evo pa smo šli z ljubljanske gužve ven, pa da vam zdaj povem malo več od tega avta. Gre za Porschea 992-4 GTS, avto ima 480 kon pa cirka 3,3 sekunde do 100, rabljen takle avto pa stane tam okrog 170 tisoč evrov. Zdaj pa, ko smo brošuro prebrali, ste mi pa na Instagramu postili tudi par vprašanj, pa dajmo zdaj kar začeti tale Q&A section od videa, zato imam danes s sabo mojega brata Jana, ko da Jan odklem prosim telefon in nam preber vprašanje. A se v 992 že občutil vsa prisotna tehnologija in na razni sistemi ali še zmeri pravi puristični feeling pri vožnji? Ja, jaz mislim, da je Porsche še zmer, bom rekel, dost pure, vsaj po mojem občutku, no, všeč mi je zato, ker so obdržali še zmer dost tega analoganga dela, se pravi, ta glaven rev counter je analogen, vsi gumbi so analogni, tudi klele po armaturki imamo dost analognih zadev. Tako da jaz mislim, da so naredili res fajn kombinacijo modernega avta, ampak da imaš še zmer tak malo bolj srov občutek, da imaš občutek, da imaš res proper mašino pod rokam, no. Kako se obnese kot daily avto? Meni je ful všeč ta avto kot daily in tudi tega sem se hotel dotakniti v tem videu. Jaz mislim, da je tole Ultimate Porsche 911, po mojemu mnenju. Valjda ima vsak svoje želje pa vkuse. Avto je štirpogon, se pravi je ful varan na cesti, ful se dobro ceste drži. Loga voziš po snegu, po mrazu, po dežju, kukar ti paše. Lih prav je močen, recimo valjda obstaja tudi Turbo S, ne, z okrog 700 konji ali koliko, ampak jaz mislim, da je tole čist dost, plus da ti un občutek, da ga res lahko vrtiš, a veš, tako ni. Tako. A veš, ni un, da je samo op, op, op.
pač tle se tako lepo zvezno avto zavrti, še zmer je pa dost močen, da umir prehtiš. Tako da jaz bi sebe komod videl takmo ledajljiv. Kakšen je feeling v pospešku proti Shelbyju GT350? Pospešek je valjda kleka dan pa noč. Že za začetek zaradi štir pogona, a ne, se ta odlima s črte čist drugač, plus avtomatski menjalnik. Tako da klele mojega Shelbyja ta avto smokne v drag race-u, kadar češ. Zakaj si se odločil sposoditi po še? Zdaj, jaz z Actinijo že kar nekaj časa sodelujem in všeč mi je, kaj je njihova flota toliko raznolika, da imaš vse od, ne vem, Audi RS3, BMW M2, Porsche-ja, čist do GT3 RS-a in zmer sem hotel probati prav tega GTS-a, tako da smo pač najdel en termin, ki je bil auto free in evo nas. A je res Porsche nad vsemi drugimi znamkami, da ko ga enkrat voziš, da se nočeš več vrniti, oziroma da je ni več nič boljšega? Ne, to ni res. Tudi jaz sem zdaj zasledil dost po socialnih medijih, da je ta Porsche ful tako overhyped, bom rekel, ne overrated. Auto je res zelo dober, tako da enkrat, ko to probaš, pač ja, dobiš občutek, kako zgleda, ko je avto dobro narejen, ko se dobro pele, to pa ne pomeni, da je to edini avto, ki zna to narediti. Recimo, tudi BMW se zelo dobro pele, pa še kakšna druga znamka, no. Tako da ja, avto je res zelo dober, ni pa, bom rekel, dan pa noč proti drugim avtomobilom, no. A bi imel kdaj kakšnega Porscheja tudi v svoji zbirki, oziroma če je vredno dati toliko denarja za tak avto? Jaz mislim, da ta avto je vreden svojega denarja, avto je res dobro narejen, ful se dobro pele in pač ja, imaš Porsche 911, ko tudi ta eleganca, ta imidž pač nekaj stane. Definitivno bi si pa želel imeti Porsche v svoji zbirki, bi pa mogel kar fejst premisliti katerega. Recimo GT3 RS-a bi po moje še najmanj imel bi kaj v tej smeri GTS-a, mogoče GT3 Touring, zelo mi pa všeč tudi GT4, ampak s PDK menjalnikom bi ga imel, kaj zelo majhen avto, nasred motor, ful zabaven. Definitivno, če bo kdaj prilika, bom v svojo zbirko dodal tudi kakšnega Porscheja. Je dobro, da je štir pogon, ki tako ustreli, valjda Turbo S bolj ustreli z ovinka, ampak to smo se že prej pogovarjali. Avto stegne in ga ti lepo vrtiš. Ful, ful je dober za vozit, res mi je všeč. Zdaj, eno vprašanje, ki se je tudi dostkrat pojavil, je ta, a bi ga zamenil za svojega Shelbyja in odgovor je preprosto ne. A je to boljši avto, kot Shelby? Odgovor je tudi preprosto, da ja. Kaj pa vem, pač on ima res toliko več duše, res, da se napele toliko dobro, čez ovinker nikoli ni toliko hiter, ampak meni je všeč pri Shelbyju, zato kaj je bolj surov, več spoštovanja moraš imeti do avta, tako, res je, ko bi ti to rekel, a veš, to, ko oni Američani, ki jahajo one odpilene bike, a ne, ko je, bom rekel, Shelby un res ta naumen, ta je pa pač tako, malo je bolj uglejen, je bolj normalen, pač še zmer skače, pa seka, pa brca, ampak tako, te nov toliko hiter dol stresu, kukar bi te une, recimo. Moram pa res povedati, da je GTS presegu moja pričakovanja, tako da najlepša hvala Actini, ki so mi dali tega Porscheja malo na počitnice zamerkat. Ne bom tle preveč dolgo vezil, spodi bom dal vse linke od Actinije, kjer si lahko tudi ti najameš tega Porscheja, s kodo rok 10 dobiš še 10% popusta, imajo pa oni zdaj še eno zelo zanimivo nagradno igro. Če kupaš eno od njihovih majčk, čak, sam da se preoblečem. To je sam en model od njihovih dizajnov, tako da če kupaš eno od njihovih majc,
sodeluješ v nagradni igri, kjer bojo konc poletja žrebali nekoga, ki bo dobil Porsche čist za cel vikend za ston. Neki vas tudi sprašuje, kako je avto noter narejen. Meni se zdi, da je to en boljš narejenih avtov v notranjosti, tako da vam bom dal zelo kar malo ASMR-ička za poslušati. Vsi gumbi so zelo dobro narejeni, razen ti na volano, meni niso všeč. Saj vem, da tle ne moreš veliko narediti, ampak to so edini gumbi, no, ki ti dajo tak mal cheap feeling. Drugače pa ni nobenega škripanja, nobenih čričkov, vsaj ne, da bi jih jaz opazil. No. In to je to za ta vlog, tako da se vidimo, ko se zagledamo. Hajde, čau!